Ta vikend se bo v živalskem vrtu Ljubljana spet veliko dogajalo. V soboto 9. aprila bomo spoznavali majhne, živahne in zelo inteligentne opice. Veš, kako jim je ime? Ne, ni gospod Ficko, čeprav je bila prav taka opica pri Piki Nogavički. To so sajmiri, ki nikoli niso pri miru in neprestano brskajo za žuželkami. V nedeljo 10. aprila pa bomo spoznavali surikate. Lušne in zanimive male zveri, ki živijo po načelu pleniti in ne postati plen. Wow! Vseeno so stalno na preži za morebitnimi plenilci, ob tem pa varujejo mladiče in jih učijo različnih spretnosti. Obe delavnici se boste odvijali od 14. do 16. v živalskem vrtu Ljubljana, ta vikend. Se vidimo!